Lep pozdrav, danes vam bom pokazal, kako na Ubuntu namestimo XAMPP, ki ga potrebujemo za postavljanje spletnih strani. Pa kar zaženemo naš brskalnik. In v Googlu vtipkamo XAMPP. Kliknemo prvo povezavo, ki nam jo Google ponudi, nato pa XAMPP for Linux. Gremo pod prenose in izberemo zadnjo različico, ki je na voljo. Velikost je 64 megabajtov. Ter jo prenesemo. Jaz sem jo prinesel kar na namizje, zato da jo bom lažje namestil. Odpremo terminal oziroma ukazno lupino in se prijavimo kot glavni uporabnik. Vnesemo geslo in se postavimo na namizje oziroma tja, kamor smo paket shranili. Sedaj bomo paket razpakirali v mogoče malce manj poznano mapo na našem trdem disku. Počakamo, da se paket razpakira. Sedaj pa bomo XAMPP kar zagnali. Malo počakamo, da se vse aplikacije zaženejo. Zaženemo brskalnik. In napišemo naslov localhost. Izberemo jezik, s katerim se bomo najlažje sporazumevali. XAMPP pa nam sporoča, da je uspešno nameščen. Baze so aktivirane, PHP in ostalo je aktivirano. Varnost pa je nekaj stvari nezaščitenih. Sedaj bomo tudi te zaščitili z ukazom, ki nam ga je XAMPP podal. Pa ga kar skopirajmo in prilepimo v ukazno lupino. Sedaj povsod vtipkamo yes, da bomo nastavili geslo, nato pa še geslo. Tako, sedaj smo nastavili gesla za dostop do spletne strani. Tako dela. Sedaj bomo pa prenesli še datoteko v mapo, kjer se nahaja XAMPP. Odpremo lupino. Če nismo prijavljeni kot glavni uporabnik, se prijavimo. Nato pa odpremo mapo, v katero bomo prenesli datoteke, katere bi radi. Tako, zdaj lahko prenesemo datoteko oziroma datoteke. Najlepša hvala za ogled videa.